Зачарав, що дисі мій вечкрат погляд. Тої насмехляє казана мікрас, Лената за мислів любичев сам час. О тебі сам зайняси зватлі дворан, ой, тригла мой дом, какоси красан. Ой, тригла мой дом, ой, тригла мой дом, ой, тригла мой дом, какоси красан, какоси красан. Ой, тригла мой дом, Тригла, мой дом, какоси красан, какоси красан. Neki dan mi prinese poštar revijo Duhovno življenje, ki jo je začel izdajati izseljenski duhovnik Jože Kastelic za Slovence v Argentini. Torej se je le dobil duhovnik, ki je šel v Argentino. Tako je sedaj nepomembno, da bi jaz še kaj na to mislil. Ko pa začnem revijo prebirati, sem kmalo sprevidel, da išče gospod Kastelic pomočnika. Pa dobim prav tedaj nenaden obisk. Bil je skopski škof dr. Janez Gnidovec, nekoč moj rektor v škofovih zavodih v Šentvidu. Le kaj ga je prineslo? Kmalo sem zvedel. Poznal me je in je prišel poskusiti, če bi me mogel pridobiti za Južno Srbijo. No, ta je pa lepa. Na vse kraje naj grem. Vse povsod naj se potikam in vendar moj poklic naj bi bil od začetka kaplan in kasneje župnik, ki je v Sloveniji. Ljubeznivo sem ga odpravil, a vseh teh znakov Božjega vabila ne zavrgal. Živkovičeva politika se je še vedno držala. Sicer so popuščali, toda diktatura je naprej stiskala Slovence. Pred odhodom iz Metlike je dobil poziv na prestajanje kazni. Pridobil si je zdravstveno potrdilo, in zapor je bil prestavljen za pol leta. Pa je tudi tega pol leta hitro minilo. Medtem pa so padli 9. oktobra streli v Marseilu. Jugoslovanski kralj Aleksander je postal žrtev atentata in z njim francoski zunanji minister Barthou. Dve novici sta tiste dni polnili časopise. Smrt kralja Aleksandra in mednarodni evharistični kongres v Buenos Airesu. Ta dogodek nikakor ni bil brez spomena, kajti vabilo gospoda Jožeta Kastelica mu je še vedno odmevalo. Prej kot v letu delovanja v Zagrebu je bil odpoklican. Zadnji dogodki so močno vplivali na odnose s Hrvati. Njegovo delo pa je obrodilo sad. Kajti prej je bilo nemogoče uradno postaviti slovenskega duhovnika v Zagrebu. Takrat pa je imel ljubljanski škof uradno prošnjo, da pošlje duhovnika v Zagreb, le Hladnika mora odpoklicati. Tako je bil točno eno leto v Zagrebu. Prišel je 11. novembra 1933, odšel pa 12. novembra 1934. Odkar je bila sprejeta vidovdanska ustava in izbrisano ime SHS, ter je nastopilo uradno ime Jugoslavija, je razpoloženje Hrvatov proti Slovencem vse bolj raslo. To se je seveda čutilo tudi v Zagrebu. Oni so hoteli biti radičevci in menili, da jih lahko samo ta ekstremizem dobro rešuje. V teh okoliščinah je prišel v Kostanjevico. Župnikom sta si porazdelila delo. Njegovo je bila šola,
prosvetno delo, katero je poživil z dejavnim dramskim odsekom in z ustanovitvijo knjižnice. Bila je to že tretja, ki jo je poklical v življenje. Prva na Petkovcu, v svojem rojstnem kraju, druga v Metliki. Leta 1935 se je vršil v Ljubljani sloviti evharistični kongres. Pri pripravah nanj je bil zelo aktiven. V Ljubljano je pripeljal 140 oseb, od tega 80 otrok, ki so bili navzoči pri vseh slovesnostih. V juliju 1935 je bil na duhovnih vajah v škofovih zavodih v Šentvidu. Po končanih duhovnih vajah stopi do škofa dr. Rožmana in mu reče: Preuzvišeni, ne bi hotel, da postanem žrtev pustolovskih sanj, a tudi ne bi hotel, da mi ostane očitek, da sem se izmaknil rokam Božje previdnosti. Že dolgo se mi vseljuje misel na Argentino. Zaradi bolezni sem jo enkrat že pokopal. Toda sedaj, na duhovnih vajah, je spet tako vseljivo stopila pred me, da ne morem mimo nje, ne da vas vprašam za svet. Kaj se vam zdi? Ali naj grem, ali naj te sanje dokončno pokopljem? Pa presodi gospod škof. Gospod Janez, pojdite. Bil sem v Severni Ameriki in videl, da je duhovnik našim ljudem v tujini nujno potreben. Doma ne bo nihče umrl brez Boga, če ne bo sam tako hotel. Če pa vi greste med izseljence, boste tam marsikomu odprli vrata, ki bi mu jih drugače nihče drugi ne mogel. Kar pripravite se. Gospod Kastelic vedno priganja, naj še koga najdem. Vas je poslala Božja previdnost. Pojdite. O pripravah na pot v Argentino je od prijatelja sodnika izvedel, da se pripravlja aretacija. Ni jo čakal in jo hitro ubral proti domu na Petkovec. Čez dva dni je dr. Korošec prevzel notranje ministrstvo. Drugi dan je bila objavljena amnestija, ki je rešila tudi njega. Brez skrbi se je vrnil v Kostanjevico. Tako je stopil na glavarstvo v Krškem in dobil potni list za Argentino. Odločil se je za francosko linijo in proti koncu leta 1935 vzel karto za ladjo Masilija. Po božiču in novem letu je skočil domov na Petkovec. Načrt za pot je bila narejena. Zbrali so se sestre in bratje, razen Ivanke, ki je bila redovnica. Zapeli so: Dolinci prijetni je ljubi moj dom, nikoli od njega podal se ne bom. Ni šla od srca, ker ni odgovarjala resnici. Stopil je še do domače cerkve, poslovil se je od župnika in prijateljev iz Rod. Od cerkve, kjer je prejel vse zakramente. Od te cerkve, kjer so tako nebeško lepo peli. Od teh zvonov, katerih ni enakih na svetu. Na to je prišlo dokončno slovo. Že je bil naprežen konj. Peter z bičem na kolesju, mati z blagoslovljeno vodo. Pojdi v Božjem imenu. Bog in Marija naj te vodita. Vsako jutro bom pogledala na sonce in vsak večer na zvezde in luno in bom vedela, da jih tudi ti vidiš. Poslednji stisk roke in poslednja beseda. Mati, če Bog da, čez pet let se zopet vidiva. Pa jih je moralo miniti 4x5, da sem se vrnil na Petkovec. Zadnji teden pred odhodom je še enkrat obiskal Metliko in Kostanjevico, da se tudi tam poslovi. Posod so mu pripravili lep poslovilni sprejem. Poslovil se je še od škofa dr. Rožmana, ki mu je zagotovil, da je vedno dobrodošel, če mu tujina ne bo ustrezala. Ob sedmih sem že sedel udobno na vlaku in tako odrinil iz Ljubljane.
5. februarja 1936. Še en pogled na Ljubljanski grad, pa sem krenil na daljno pot. Pa že smo drveli proti Brezovici in skozi gozdove. Spodaj je ležala Cankarjeva Vrhnika. In že je bilo to Logaško polje. Gori me je pozdravljala v poslednje slovo Petkovska cerkvica, ter daljni odmev pesmi toliko krat zapete, pa nikoli več ne grem s Petkovca jaz preč. Solza mi je orosila oko. Domovina mi je nudila zadnji pozdrav, ples snežink. Kdo ve, če ga bom še kdaj doživel? Alone, as a black escape.